Živjo, dragi moji, in lepo pozdravljeni v četrtem videu, v sklopu videa Na poti do manj odpadkov. Jana sem z vami in danes vas vabim v našo kopalnico. Predno pa še dobro začnem, pa bi rada z vami delila en tak lep stavek, ki mi sledi že nekih 3 leta, odkar sem na tej poti, in sicer od Anne Marie Bonneau. Ona vodi Instagram profil Zero Waste Chef, ki pravi: ne potrebujemo ducat ljudi, ki bi zero waste počeli popolno, ampak potrebujemo milijone, milijone ljudi, ki bi zero waste izvajali in počeli nepopolno. Tako da tudi v moji kopalnici, oziroma v naši kopalnici in kasneje tudi v naši kuhinji, stvari niso brez plastiki, absolutno ne. In že sem s svojimi sledilci nekako vedno iskrena in transparentna in pokažem tudi tiste naše nepopolne stvari. Ne? Res pa je, da počnemo ogromno stvari že, se pravi, da smo v našem domu res že zmanjšali ogromno količino odpadkov, smo pa na dobri poti, da jih lahko še malo. Ne? Nekako zero waste je pa samo moja taka afirmacija oziroma mantra, kateri sledim in ki jo absolutno ne izvajamo popolno. Tako da, evo, dobrodošli v naši kopalnici. Z vami bom delila nekaj, nekaj nasvetov oziroma nekaj stvari, ki jih mi sami počnemo. In v bistvu kopalnica je bil prostor v našem domu, ki je bil prvi nekako zero waste. Tukaj sem nekako najlažje dobila tisto neko potrditev, da se da in da tudi prostor lahko zadiha, ne, namreč pospravila sem tudi vse naše prostore po metodi Marie Kondo. Če jo poznate, zelo, zelo toplo priporočam, ona je napisala knjigo Umetnost pospravljanja. Tako da sem v naši kopalnici dobila res ogromno prostora, najprej z njenim načinom pospravljanja, zdaj pa imamo res samo tiste stvari, ki jih potrebujemo, ki jih imamo radi. Ne pa povem, ko bom delila, da recimo, evo, takoj v štartu tale kotiček, ki je v moje hčerke, tukaj vsa plastika, to so pač njena božičkova darila, ki jih je božiček prinesel pa drugih ali pa za rojstni dan in temu še ne rečem, ne vplivam na druge ljudi, oziroma ja, kde izrazim mnenje, kaj si želimo, če je seveda to vprašanje ali pa če še ljudi nimajo ideje, ampak načeloma pa pač pustim in dovolim in sem človek, ki ne obsoja in razume, da vsak rabi svoj čas, ki bo pripravljen na določeno spremembo ali pa pač ne vsak odgovarja za svoje življenje. Tako da, evo, ja, plastika je v našem domu, še vedno prihaja, ampak v manjših količinah. Pa začnimo najprej v bistvu s čim sem jaz najprej začela. No, čist prva stvar so bila trda mila. To je bila, mislim, da res prva stvar, ki sem jo spremenila. Se pravi, mila v trdem stanju in se nam zelo super obnesejo. Fajn je tudi pogledati, da stvari ne vsebujejo palmovega olja. Tako da, to je bila nekak res prva stvar, ki smo jo v našem domu spremenili na poti do manj odpadkov. Druga stvar so bile lesene zobne ščetke, in sicer od podjetja Dantesmile. Drugače lahko tudi dobite tale slučajno od iz DM-a. Tako da, to je bila recimo res druga stvar. Zakaj so lesene zobne ščetke fajn? Ker se potem lahko počupa tole ven in lahko potem ta leseno ročo lahko uporabljajo otroci za pobarvat ali pa me mamice ali pa to točka te za začimbe, se pravi gor se jim napiše ime začimbe in se postavi ali v zemljo ali v lonček. Tako da različno se lahko potem tudi to ponovno uporabi. Kot sem prej rekla, moj mož in pa hčera imata oba električne zobne ščetke. Zakaj? Zato, ker ima okus po lesu, absolutno ni pasov in to slišim od veliko ljudi in to je ok. Jaz nisem, kot sem rekla, nihče, ki bi obsojal. Tako, potem pa imamo tukaj tele zobno pasto, imamo v takih le tabletkah, če pokažem. Ne vem, če ste spremljali zdaj štarte iz Slovenija. Takole. Pogriseš in se napeni. Meni je fajn, da se peni. Prej sem imela od Geo Organics, se pravi, tako zobno pasto v obliki gline in
Jaz veliko potrpim, ampak to pa nisem mogla. No? Tako da sem zelo hvaležna, ko so prišle te tabletke. Delate jih dva slovenska panda, torej slovenski proizvod, ki sta bila tudi zdaj na štartu Slovenije, tako da se dobi v te njihove alternative tabletke za zobe v vseh večjih šparih, ne? Če ne pa v refuzel, kamor sama zelo rada zahajam. Potem imamo za mazanje, uporabljam našo kozmetiko, se pravi Anabi, ki je v steklu in slovenska proizvodnja, slovenski proizvod in tale recimo šipko, ostalo pa si lahko pogledate na spletu, torej Anabi, ali pa tale recimo v DM-u, takole je, body lotion v aluminiju, je tudi taka fajn, je veganska in tako. Potem imam za odstranjevanje ličil, uporabljam kokosovo olje, zdaj tukaj si ga pretočam oziroma predenem v manjšo posodico in uporabljam svoje krpice iz stare brisače, dala sem zašit šivili, lepo pomažem po kokosovem olju in ščistam svojo kožo in super se ščisti, res in me res to lažje stvar, rada poudarjam, da rada dam na kožo nekaj, kar lahko tudi pojem, tako da potem pa še z milom potem dodatno operem, da ni ta pač mastna koža in tako. Potem imamo namesto teh krpic, če koga moti, da je brisača, da je bolj groba, pa različna podjetja uporabljajo tele oziroma prodajajo tele bombažne in se tudi fajn obnesejo. Potem leto ali dve skoraj nismo uporabljali plastičnih palčk za ušesa, tako da potem pa sem odkrila od hidrofila bambusove, ampak so bile res v štartu zelo, zelo drage in zakaj to pa ne. In smo potem uporabljali almenzinc, ali pa, zašalo za res, ali pa košček v bistvu, ali pa konček brisače, ali pa potem košček vece papirja sem zrolala in si zdaj to naredila. Zdaj se je pa cena precej znižala, no tako da kdej pa kdej, ni to zdaj za vsakdanje uporabo, ampak kdej pa kdej jih uporabimo, tako da to je. Potem pa jih lahko odvržemo na kompost ali pa med bio odpadke. Potem imamo od Georganics tudi tole biorazgradljivo nitko za zobe, za nitkanje. Potem imamo tole še, ja, tole bo tudi fajn, stare robce. Trenutno priznam malo manj v uporabi, no, ampak imamo radi tudi tele, no, iz DM-a, ki so v recikliranem kartonu, ali pa Paloma prodaja prav te za na pot, a ne, in tudi tako luškano, se pravi vrečkico, kamor lahko vzameš, se pravi nekaj robčkov, tistih zloženih, a ne, in potem jih daš v svojo torbico in jih vzameš sabo. Tako da to. Potem imamo, recimo od Cvetke mam smo imeli v aluminiju tudi, se pravi, sončno kremo in pa njihov v steklu losjon za telo, se pravi Cvetka. Od Odori imam trenutno, se pravi, sprej za podpajsko. Če ne, pa sem tudi dolgo leto uporabljala, meni sicer odgovarja soda bikarbona, vem pa, da ogromno ljudem ne, tako da to morate malo sami potestirati. Sodo bikarbono uporabljam tudi za čiščenje umivalnikov in stranišča, torej malo posujem po umivalniku ali pa eno žlico v stranišče, potem pa z vročo vodo čez. To, medtem ko pa alkoholni kis, pa za pač okrog stranišča, tukaj si kar natočam alkoholni kis, in lepo naredim. Mogoče za na vsake kvatre, no, pa imam tudi tole od Nane, ki ima biorazgradljive sestavine in pa je v 25% razgradljivi plastiki. Tako da to je pa na vsake toliko. To je recimo na hitro, zdaj sem povedala za čiščenje, no, kar nekje vmes. Potem tukaj imam, tole je moja plastenka, že najbrž, tukaj piše 2
16, že najbrž 5 let, imam tukaj notri deci alkoholnega kisa, ostalo vode in mogoče 10 do 20 kapic eteričnega olja, ali pa namakam citruse 3 tedne, ki dajo tak vonj in zneutralizirajo vonj alkoholnega kisa po stanovanju. Tako da to tudi za umivalnike, za pipe, za stranišče, za dejansko za vse površčine, za ploščice, you name it, I do it. Tako, potem glede šamponov nakupujem tudi takole v svoji plastiki, trenutno v rifuzlu, no. Imajo pa tudi so še kakšne točilne postaje po Sloveniji, to morate pa malo preveriti, se opravičujem. Ne bom tega rezala ven. Tako in potem natočim v sama zginem. V svojo tole pumpico. To, mogoče še, da se vrnem hiter malo na make-up. Tole vam bo mogoče sploh puncam najbolj zanimivo. Tukaj notri imam kakao. Takole malo potresem. Mečka noter. Zdaj res ni najbolj seksi posodica, ampak nimam ok. Takole in se potem lepo namažem. Kot sem prej rekla, če lahko pojem, zakaj ne bi bilo to dobro tudi za mojo kožo. Puder imam še vedno tekoči navaden, medtem ko za puder v prahu, ko uporabljam gostin in pa zopet kakao, zmešam nekak pravi odtenek za svojo kožo in namažem in v bistvu to uporabljam že 2 leti in mi je in super obstojno, pa se tudi potim takole, ampak kar v redu stoji, no, tako da to. Gostin se pa da tudi uporabljati, ga imam takole, spet jaz vse ponovno uporabljam, takole tudi na čopič, če imamo, če nam kakšen dan, ko se nam ne da glave umiti, pa je že malo mastna, takole potresem. Zopet bi bilo, zdaj sem rjave lase, pač so temnejše, se pravi, se bo bela barva malo videla, tako da bi spet zmešala s kakavom ali pa s cimetom, zapravi odtenek, tudi za lička lahko uporabljate cimet, odvisno, kjer odtenek bronzerja recimo vam odgovarja. Takole bi naredila in potapkaš noter. In v bistvu gostin navleče nase maščobo in potem takole čez in vsaj za en dan si lahko malo lajšamo življenje. Tako, maskaro imam še vedno navadno, barvico imam še vedno navadne, čeprav že obstajajo kakšne zero iz podjetja, ampak ne znam svetovati, ker jih ne uporabljam. Tako da to. Ja, mogoče še en nasvet, čist tak na hiter, ker ne veste, mogoče kje začeti. Jaz bi začela mogoče, da začnete kupovati večje plastenke šamponov. To je bilo tudi pri meni prva stvar. Jaz sem zelo dolg časa rabila, da sem prešaltala sploh na tole na rinfuzo šampone. Šla sem, tuširala sem se tudi s trdim milom, ampak jaz v življenju nisem bolj smrdila, pa veliko švicam, zelo veliko se potim. Nikoli pa nisem imela, mislim, nikoli zelo malo krat sem imela vonj, po trdem milu pa srkaj v prosti planet, tukaj se pa na vova šla, tukaj ne bo kompromisa, dinik je bil, zopet malo zvinem. Pa bi predlagala, da ne kupujemo nekih, se pravi, res malih flašk, ampak krajšta velika, recimo tudi v Hofru sem kupila še večjo plastenko, ki mi je v bistvu držala pol leta, se pravi šampona za telo. Recimo en tak prehod, ki malo mili cel ta šok v bistvu zero waste spremembami. Potem pa počasi iščemo rešitve naprej. Aha, ko nam, jaz sama delujem tako, da ko nam mi kakšne stvari začne zmanjkovati, začnem malo spremljati, kaj se dogaja, pa tudi začnem potem spremljati na internetu, kaj bi lahko pač uporabila namesto tega, kar že imam. In kdaj rešitev spremem, kdaj pa, kot sem rekla prej, pač v fazi z milom, pa pač tudi ne, tako da ne grem z glavo skozi zid, če mi neka stvar resnično ne deluje in ni ok za me, tako da tako. A je še kaj tacega? Ne,
Mislim, da sem vse povedala. Tako da, če imate pa še kakšno vprašanje, z veseljem spodaj v komentar, z veseljem odgovorim. Tako da upam, da vam je kakšen nasvet prav prišel. Tudi vse to, kar sem naštela, zna biti zelo fajn darilo, ali lesena zobna ščetka, ali zobna pasta v tabletkah, zna biti malo drugačno darilo, malo posebno darilo, pa čakam potrkljajte malo s tem sebe. Kot sem pa rekla, še vedno malo potestirajte, spremete svoje navade in potem se lotite rešitev. Ne pa z glavo skozi zid, ker zna biti preveč in vsak korak šteje, tudi če je počasen in važno, da je nam ok s tem. Pa bo tudi lepši jutri, a ne, posledično. Tako da en lep pozdrav, naslednjič pa še v kuhinjo.